Ozdravet bi moral, ampak nisem ozdravel. Rad bi vas nekaj vprašal. Zakaj sem sploh potrt? In če bi čuriček imel zabavo? Kaj pa, če se je temačni občutek zmotil? Spoštovani čuriček, iskrene čestitke za to. Čuriček se je zleknil, zaprl oči in nalahno začvrčal prvo, kar mu je padlo na pamet. Zadovoljen sem. Vesel. Saj ne zares. Dolgo sem poskušala postati potrta, pa se nama še ni posrečilo. Postopala sva pred črnimi ogledali, mrščila čelo, povešala ramena, mislila na sonce in vse naokrog metala na jevolne poglede. Še malo pa bi nama uspelo postati potrta. Ampak nama nikoli ni.